Živijo, gledate oddajo Potep z Lejo, v moji družbi pa Žan Papič, ki ravno obeša perilo. Ja, preden gremo, da se posuši, ko pridem nazaj. Štartala bova v Ljubljani, greva pa do občine Ajdovščina. Vajdušna se prav reče. A se res krašal si, ne? Ja, Vajdušna, Washington in Wimbledon, to so trije kraji na V. Mi pa sva pa zdaj v podkraju in greva hodat do... Križne gore. Ja, ampak v oklepaju Hruševica, ker križnih gor je v Sloveniji več, da ne boste slučajno zamešali. Ma, če je že v občini Vajdušna, je verjetno tudi ta križna gora. Ja, greva na 1100 neki 60 metrov, wow. Višinska bo naredila pa malo več kot 360 metrov. Wow, skoraj toliko, kolikor je dni v letu. Ja, gre se pa tamle gor. Si pripravljen? Ja, ko mi čakam, da grem. Čau! Ajde. Podkraj, mi smo tukaj in gremo po tej rdeči, križna gora, 1162. A toliko že znaš gledati te mape? Ja. Jaz ti ne zaupam iskreno. A res ne? Mislim, se bom delal, da ti. Ja. Delal, da ti. To pa wow. Ne greva na nos. Predavno. Preveč cajta. Ja, morava pohiteti, ker ti imaš danes celo predstavo. Kjero predstavo imaš danes? Fantovščina, mislim, da je 92. ponovitev. Uspešno. Tako da govorim že na pamet in se ne sekiram več, ali bom vedel besedilo, ali ne. Aha. Imamo pa, ja, skoraj vsak dan nekaj. Tja gor greva. Ja. Ja, ful sem navdušen. Nisva sploh še povedala, ti si stand-up komik, pa pesnik, pa televizijski voditelj. In tako naprej. In ja. Na radiju se tudi delo. Tudi. Tvoji začetki so bili pa že v osnovni šoli. Takrat te je začela zanimati komedija, je tako? Veš kaj, moja mama je imela lutkovno skupino, ja. Črni muc za otroke. Aha. So igrali z lutkami. In jaz sem bil valjda poceni varstvo, če vzamaš otroka sabo na lutkovno predstave, kjer jih vse pogleda. Aha. In pol, ko gledaš svojo mamo, kako je briljirala na odru in bila zabavna, se ti zdi, da se ti kar usadi eno seme, vate, jaz bi tudi bil tako kot mama, ne? A res? Ja, čeprav, foter je policaj, ne, sem tudi hotel biti policaj, ne, sem pomel to A še zdaj nenilo. Policaj? Ne, v penzionu je že, ne. Aha. Hvala Bogu. Tako da ja, pomaš ti neke dve, mislim, dva ozornika starša, če sta dokaj normalna, ja. Ne, kot moja sta. Tako da bi rekel, ja, da je mama ta. Aha. Sej drugac, sem videla mamo, ko so naredili en intervju z njo in sta si ful podobna. Ja. In tako in karakterno. Ja, vizualno, energijsko. Mislim, si je moja mama, ne? Ja. Bi bilo kar čudno, če je bil podoben sosedi, recimo, ne? Ok, lahko bi bil bolj po očetu, ne? Ja, ali pa po sosedu, to ali bi bilo recimo narobe, ne? In bolj, kdaj si začel s temi stand-upi prav? Ma, prav stand-upi sem začel po srednji šoli, ne? Aha. Takrat sem naredil maturo. Uspešno zame, 10 točk, kolikor jih rabaš, da narediš. Ja. In nisem vedel, kaj bi delal tisto poletje, ker sem nehal trenirati nogomet, sem imel ful časa. Ja. Sem rekel, pa dej, jaz bom naredil ta stand-up. In sem šel pol malo po Sloveniji, pogledajte stand-up komike, da vidim, ko se to dela. In kjer ti bo najbolj všeč? Pa takrat se spomnim Perice Jerkoviča, ne. To mi je bilo najbolj, pa Valiča sem šel pogledati v Maribor, pa Toša mislim da, pa Celca, pa... Sašo da stareta, aha. Takrat se še nisva zares poznala. Zdaj ste pa kolegi. Ja, zdaj smo pa kolegi, valjda. Zdaj imate pa fantovščino predstavo. Veš kaj, ta stand-up scena je toliko mehna v Sloveniji, ja. Da ti čim začneš delati s komedijo, boš zelo hitro srečal svoje idole. No? Ja. Ker enostavno je povpraševanje toliko veliko in toliko malo je komikov, da vzamemo vsazga, ki to proba. No? Zakaj pa recimo žensk ni skor nič? A ni to zanimivo? Ja, veš kaj se... Kada ženske ne znamo biti toliko smešne. Jaz mislim, da ni povezavo smešnosti. Jaz se s tem vprašanjem kar dosti obadam, zato ker si želim, da je bilo več žensk. Mislim, da je to, da ženske preveč spoštujemo v glavah, da je, veš, je mati, je ena oseba, ki mora biti s tem, da podpira družino in poče se ona heca in zafrkava tako, aha, ta gospa pa ni več resna, to bo šlo pa hitro molero, ker za fante seveda smo neresni. Razumeš, jaz mislim, da mama ne bo nikoli ali pa zelo težko zapustila otroka, ne, koliko moških gre, ne. Aha. Veš, in tukaj je ta duh komedijanstva se mi zdi bolj vezan na ta. Zato, če se moški dela norca iz sebe, je smešen, če se pa ženska dela, je pa tako malo... Žalostno. Ja, ni. A res? Ne vem, ko je tebi? Če se dela ženska norca iz sebe. Mislim, meni je zelo všeč Tanja Kocman, recimo. Dobro, zelo zabavna. Ja. Pa se zelo tako heca na svoj račun. Ja, ker to dela dobro, ne.
Ja, malih je, ki so dobre. Ja, jaz mislim, da je res to povezano z nekim spoštovanjem žensk, se mi zdi, ker ne vidim drugega razloga. Ali pa, da si moški bolj upamo v smislu, ja, da vas bolj boli. Bodo, ja, bolj nas boli, ker ga tudi imamo, ne? Ja. Ker žensko težko boli, ker ga nima. To pa res, ja. Zdaj smo pa prišla do prvih tabel, da vidimo, če greva prav. Če greva prav, jaz še vedno ne zaupam ravno v levo. Ja. Evo, sveti duh Križna gora, no, vidiš, gremo prav. Vidiš. Prav čez travo morava, ker je Merkacija na skali. Na skali, le kako dobro, ha? Wow. A to Triglav? Skor. Jaz se počutim, kada se na Triglavu. No ja. Tako kar prikotalil se je od... Jaz mislim, da so ga tle eni močni vaški dečki prinesli na svojih plečih. Uf, to je bilo pa težko. Ja, ampak to ali zmorejo. Ali bo še traktor pripelil? Ne, jaz mislim, da tle imajo toliko močne fante. Malo piha tale vipavska sapca. Čuje, bi rekel, lokalno vreme, ne? Ja, ampak zdaj še v redu. Tukaj lahko tudi koliko, 100 km ja, na uro. Ja, to ni nič, to je nanka, da dahne, bi rekli oni. Nanka sapca, to ni nič, razumeš. Mi dva malo v bistvu toliko lep razlež že tukaj, da se odločila sploh do vrha na rabu. Ja, ja, to si se ti odločil. Sem najdel kraško barvo pod kraju, leko je cirku, je bordo barve. O, kvinček. Ja, hvala župniji. Ulala, zdaj pa lahko gremo. Veš, koliko je ona let tle več, kot mi. E, to je res, ja. Sam ta zvok mi ni bil zelo jasen. Kjer je zvok? Je ta tvoj. Rd imam drevo. Ona nas razume, ona je videla že ful enih popotnikov tle. In mi smo čisto v redu. A dejansko rad objimaš drevesa? Ja, ona se tudi živa bitja. Sam ne premikaj se. Pa ne govorijo, ker je ful dober. Ja. Z razliko od... Ej, jaz govorim zaradi poklica. A ja, doma moram. Potihneš pol. Jaz na odru povem, ker to, zato sem poklicen in to moram delati, ampak doma pol ne, ful govorim. Pa se glih to mi je bilo zanimivo, ne? Ker smo se pogovarjala, da punca ti pa ni všeč, če pa preveč taka zajebantka. Ja. To je pa res zanimivo. Ja, ker jaz moram biti tato smešen odnos, še ne trpimo ego. A ja. Ti včasih si bil pa tako, se mi zdi, ful drugačen, tako čisto si drugače razmišljal. Če se vrneva zdaj na začetke, ti si tudi naredil to izobraževanje za govorca na RTV-ju. Ja. Tako da, če hočeš, lahko zelo lepo slovnično, ampak jaz nočem, jaz hočem, da si tukaj Krašovec. Tu. Ja. Ješ tu, ljubljanči misli, da mislim tukaj, ampak tu pomeni prne sto. Ja, ja, točno to je. To sem razumela. Ja, mislim, veš kaj, ko pogledaš tega človeka, ko se rodi kot dojenčka, in kadar umre, če je vse poprav, je ful star in drugačen. Aha. Se pravi, v telo verjamemo, da se lahko spremeni, v človeka pa kar ne. Se pravi, če se fizično lahko toliko spremenimo, iz dojenčka v enega starca, pa se lahko tudi osebnostno ful spremenimo. Ja, ja, itak. Tako da... Eni se pa zelo počas ali pa šele, ne vem, par 60-ih. Ali pa sploh ne. Ali pa sploh ne, ja. Si ne rabiš, če si zadovoljen sam sabo ali pa nočeš, si ni treba. V življenju nič ni treba. Lahko se naučiš 100 stvari in pol umreš, ali pa par samo umreš. Ja, tudi, ja. Ful dober intervju tvoj mi je bil, ko si šel v nek polnočno oddajo na radio. In sta se res tako globoko pogovarjala in si rekel pač, da komik mora biti odkrit in da ti si vedno odkrit in da glih zaradi tega so tvoje šale lahko tako fajn, a ne? Ja, mislim, zdi se mi, da transparentnost in odkritost, da je predpogoj, zato ker klete ljudje začutijo. Zakaj bi se lagali? Mislim, to nima nobene osnove, za nič bolj. To je res. V vsaki šali mora biti osnovano na resnici, no. Ja, sam pač tako. Je pa težko, boli, mislim, ni najbolj... simple to delati, ni enostavno. Se norca iz sebe delati. Ja, ker vsakič znova spoznaš, oh, moj bog, kdo sem jaz, zakaj sem tak, oh. Ja. Ampak, recimo,
Ti si tudi javno povedal, da si pač izgorel. Ja. In si imel ful paranoje, a ne, močne. Ja. In si pač šel za pol leta prostovoljno. V psihiatrično bolnico. Prostovoljno, če ne bi šel prostovoljno, ja. Bi me pač odpeljali. Dali so mi na izbiro, Žan, ali boš prostovoljno šel, ali pač boš šel, sem te bomo mi odpeljali. Sem tako, ok, grem prostovoljno. Veš kaj, ful enih stvari je biološko determiniranih, ker imamo pač različne prednike iz različnih koncev. In jaz sem biološko že ful paranoičen. A res? Ja. A pa imaš to po mami pa po očetu, sta ona dva taka? Ne, zares, mislim, po mojem, da tu gre ful nazaj, pa tudi psihološko je pol to motivirano. Okay. In ko ti zveš ne te stvari, ti je ful lažje, ker vidiš, ok, nič ni narobe z mano, mislim, je, ampak je to čist neka biologija in to se da, ne vem, z meditacijo, s pomirjenjem rešiti, tako da vse se da rešiti, no, da tu, no, to in ko važno. Se to priznaš, yeah. Pol lahko delaš na temo, ker če bi jaz to zanikil, pa se skril, pa ne, bi šlo lahko neke hude psihoze, ne. Ja, ampak to se je v bistvu predvsem naredil, ker si preveč delal in premalo spal. Spanje je največje zdravilo človeka. Če dovolj spiš, je že 80% možnosti, da bo vse v redu s tabo. Če še hrano porihtaš in gibanje, jaz mislim, da kle je 70% ljudi, da bo vse v redu z njimi. Tako da, in zdaj sem že dovolj star, da te stvari razumem in da jih tudi delam. Takrat jih pa nisi, ne? Ne, valjda ne. Nisem dovolj spal, nisem ne meditiral, nisem niti pravilno se prehranjeval. Zdaj se to delam in sem perfektna. Zakaj? Mislim, tako ti si takrat, ok, a to je bilo takrat, ko si začel full stand-up na stopi, plus imel si oddajo na TV3, ja. Kjer si full delal garal. Veš kaj mi je še najbolj? Jaz bi mogel imeti premiero na Silvestrovo. Ja. In mi ni šlo. In ta pritis, da ne bo dobro pred domačo publiko za Silvestrovo, hkrati delaš, nimaš časa za pripravo in se ti vse podira. In pora tako snežna kepa. Uh-huh. Se vali vse slabo, vse slabo in ko enkrat greš čez rob, se ful težko staviš. Mislim, jaz takrat nisem znal, zdaj znam. Veš, ko enkrat to doživiš in če preživiš, pol veš, kaj narediti. Ampak, ko si prvič v tej situaciji, ne veš, kako se odzvati. Niti ljudje ti ne zna pomagati, ker resnici noben ne ve, kako se ti počitaš noter. Ne, tako da ne. Neko obdobje sploh nisi mogel več spati. Zadnjih 15 dni se jaz spomnim, da sem sam hiberniral. Da tudi, ko sem kao, sem spal, ampak resnici nisem, sam bil sem premeril. Vse sem slišal, vse sem vedel, kle sem bil, nisem zares. Zakaj misliš, da kar ne moreš pol zaspati? Ne vem, ker se ti hormonska slika telesa se ti toliko podre, da enostavno ne moreš več. Po naravni poti vse jaz takrat nisem znal, da bi se... Že jaz bi takrat mogel prekiniti vse, nehati delati, iti na dopust, tako kot eni zdi to naredijo in to se mi zdi najbolj prav, ker zdravje na prvem mestu, jaz takrat nisem znal, premlad sem bil, da bi to razumel, da bi upu si tudi reč, ne. Aha. Ampak sem sam lev, ker sem mislil, da me bo to rešilo, da me bo delo rešilo. Ampak resnici me sam še bolj gnalo v anksioznost in v... Ti si bil takrat koliko star? 27. Ampak, a veš, zakaj pa recimo nisi takrat sam rekel, ok, zdaj bom pa se omaknil iz medijev, pa bil sam doma, zakaj si prav šel v psihiatrično bolnico? Pač? Ja, zato, ko sem pač enostavno to mogel narediti, ker sam si nisem mogel pomagati, pa tudi želel sem iti čez neko rehabilitacijo nadzorovano in strokovno. Ja, ampak, a veš, kaj si vsak predstavlja, kaj rečeš? Aha, ta je šel pa v umo bolenco, dal so ga v un... dal so ga v un jopič pristilni. Ja. Si to se govorilo tudi zame, da sem tem jopiču, jaz ga nisem videl, no, iskreno, če je res hudo, dejansko te prevežejo na poslo, ampak ne v tem jopiču. Jaz sem se tudi bal, da me bo ljudje, da bom zaznamovan, ampak resnici me sam še bolj spoštujejo, ker so, ok, ti si videl, da si imel krizo, si dovolil pomagati, vsa čast. Veš, v bistvu se ti zgodi lih obratno. Folk te še bolj spoštuje zaradi tega. In mi je ful žal za vse, ki so šli in ne grejo pol ven iz hiše, ker jih je strah in sram. Sram je zaviralec napredka. Ker če greš že tja noter, pol naredi to, da je to tvoja zmaga, ne poraz. Ja, ampak kaj pa recimo, na mene zanima, kaj pa delajo pol tam noter pač? Veš, kaj dela? A to se kdo pogovarja s tabo, tudi? Pa imaš skozi ne, psihologa? Tudi. Mislim, že če si v psihiatrični bolnišnici, je to psihiatrični pristop, ker pomeni, da te zdravijo zdravili. Ker enostavno... Pa ne moreš brez tega. To meni ne vem. Všič, recimo. Ja, meni tudi ni bilo, sam, ker si v eni taki poziciji enostavno vidiš, da za to določeno obdobje boš pač mogel biti na zdravilih, ker drugače ne gre. Od tem naprej te pol počasi začnejo in s pogovori in recimo s hojo. Vsak dan sem šel na hrib, ki je zraven bolnice, vsak dan. Sveti primaš? Veš, da ne vem, ko se kliče. A si bil v... Prav Idrija, kjer je bolnica, je gor še ena nad Idrijo. Vsak dan greš, veš, z naravo, da si v stiku sam s sabo, da razumeš, da se spremljaš. Se da, ampak ta prvi pristop, če je res toliko hudo, enostavno
Lej, tako kot ti dajo roko v mavc, ko imaš zlomljeno roko, enostavno kle je ta mavc zdravili, da daš to prvo krizo skozi. Uh-huh. In pol seveda, tudi meni je bilo nameno, da čim prej se losam zdravil. In da... Problem je, veš, če ima kakšne stranske učinke ta zdravila, ja. Pa lahko pa še kaj izredi. Jaz sem se ful zredil, jaz sem imel 100 kil. A se hecaš? Ja, zato, veš kaj, voda ti zastaja, ne gre, jaz sem bil cel napihnjen. Oh. Ja, to je bil pač stranski učinek, ampak potrpiš, kaj češ, mislim. Oh. Veš, to sem dal zdaj skozi, zdaj mi je ful dobro. Ok, ja. zdaj imamo pa že zajlo, lej. Zdaj bo komil spon. Veš prvi. Ja. Ni mi všeč. Lahko bi imeli kakšne alternativne pristope tudi v psihiatričnih bolnišnicah. Škaj se meni zdi meditacijo, bolj pomembno? Recimo. Ja, te bi rekel... Kako se reče? Veš, vnaprej, prepričevalne te... Ne kurativne, ampak... Manifestivne. Ne, to da preprečuješ, ne da zdraviš. A ja. Kako se reče? Preventiva. To, ja, bravo, ja. Zdi se mi smiselno, ja, da bi bili neki preventivni ukrepi. Samo veš, kaj je problem? Mene noben, preden sem doživel krizo, ne je prepričal, ti moraš meditirati, ti moraš to. To je meni bilo glupo. Veš, ja. Ampak dejansko sem to rabil. Šele, ko se ti zdravje poruši, pa začneš raziskovati. Ja, in meni je zdaj, recimo, dihalne vaje po Wim Hofu, meni je to, jaz se s tem zbudim. A res? Jaz se predihan, 3 serije po 30 oddihov, meni je to, wow. A boš pokazal, pol? Bom, ja. O, top. Ja. Se pravi, zdaj prav meditiraš vsak dan? Ne, meditiram ne vsak dan, diham skoraj vsak dan. Meditiram pa na vsake toliko, ko je res kriza, ko vidim, ok, preveč imam dela, ne moram se ustaviti, to je mojih 20 minut za moj sveti mir. Ne? O, dobre. Ja, in jaz sem skoraj prepričan, da z vsemi temi nekimi prijemi, ki jih imam, bom zelo težko doživel še na tako krizo. Ne? Ja, to pa sam res. Tega prej nisem vedel. Ne? Kar je tudi super in si tudi ti že poudaril, je, da, ker v bistvu si ti si upal to povedati, si pomagal ful velikim mladostnikom, ki pač imajo tudi te krize in pač vidijo, ne, da niso sami. Ja, jaz tudi v stand-upu govorim o teh in imam neke fore in se mi zdi humor najlepši, najnežnejši pristop do tega. In pride tudi po nastopi, hej, hvala, da govoriš o tem, hvala, da deliš to z nami. Tako vidiš neko hvaležnost ljudi in se mi zdi to še toliko bolj pomembno, da to delam. Ne? Ja. Ne rabi nas biti sram. Ja. Takoj prvi dan, ko mreža, naslednji dan ne vejo, da si bil, vse gre normalno, avtobusi vozijo, vse gre po ustaljeni poti. Lej, sonce bo ugasnilo čez 3 milijarde let, noben ne bo razmišljal, le kako se je ono sramotil. A ja, sem res. Ja. Kjero hudo razmišljanje. Še jaz drgat začela, vidiš? Ej, jaz sem se to mogel pomeniti sam sabo, ker mene je bilo blazno sram. Mene je bilo blazno strah iti na odr, jaz imam blazno tremo. Ampak imam pa eno srečo, da vseh stvari se toliko bojim, da jih moram nujno rešiti. A še zdaj? Še zdaj. A jaz sem se rekel, ti si se prav bal, ko sem jaz vozila in pol si mi začel zaupati čele po pol ure. A ne? Mačka ne. Ja, tako da lej, se mi zdi, da če ti je cool, da si v nekem poprečil, da ti je toliko fajn, da ne razmišljaš o napredku. Ko pa ti je toliko bad, ja. Kako se bom jaz počutil boljše. Tako da jaz v bistvu to, da sem ful paranoičen ali pa da se ful bojim vseh stvari, jemljam kot prednost, da me to poriva naprej, da napredujem. Okay. Ja. Sam, veš, kaj si rekel, da si imel privido, še to me zanima, kaj si pa pol videl? Veš, kaj sem videl? Ja. Spomnim se ene reklame, ko sem videl, so vsi imeli take oči in podočnjake in sem rekel, kje so dobili to drugaraško družino za reklamo. Takih prividen pa to pa nisem imel, ko si bil, ne vem, otrok ali ne. To se ti res zaradi stresa, ne? Ja, zaradi stresa in hormona, ali svašta folk doživi in govori, no. Jaz sem se tudi pogovarjal pol s tem zdravniki, sem rekel, ja, zakaj je bilo tako zgražan. Tako pride pa čas o krize v življenju. En mu butne na eno stran, en mu na drugo, eno na fiziko, ne dobi, veš, zbolijo za rakom. Ja. Eni pač nam udari v glavo. Ja, sam, kaj pa recimo svetuješ kakšnim, ki imajo, ne vem, samo morilska nagnjenja? Ej, zelo smešna zadeva, če je res, ker večina teh dejanj se zgodi v enemu deliriju in v afektu. Ne. Zato jaz vedno rečem, le ne obsojite ljudi, ker 90% ljudi, če bi jih vprašali, bi prišli nazaj. Okay. Da vzameš, zelo smešno mi je povedal moj terapeut, rekel samo, kadar je kriza, samo vzemi en aspirin, ker ti oteklina in je ful boljše. Ampak definitivno morajo ljudje, ki smo okrog teh ljudi, moramo več narediti. Nekdo, če že govori o tem samomorilskih nagnjih, to je že kar močen znak. Znak. Ja, to je že treba ukrepati. Ljudje ponavadi vedno, se bo v redu. Tako probamo se delati, kada tega ni, ampak je.
in treba se s tem ukvarjati. No. Tako da jaz zdaj vsakega prijatelja, ko vidim, ali da je slabe volje, ali pa da je preveč dela in preveč utrujen, mu kar rečem, le, ustavi se, ko vem, kam te upelje. In ker se nisem zadržal pri enih prijateljih in mi je žal, zdaj pri tebi se ne bom zadržal in ti bom povedal zelo jasno, kam te upelje in kaj moraš narediti. Tako da se mi zdi več te neke akcije, da nam je mar do ljudi. No. Wow, a ni še kaj ful dober razgled? Ja. Ful lepo. Greva gor. Ja, greva gor, sem ti moram povedati, da se tudi višine bojim, no. Pa bo zdaj kar resnično. Ampak sem usočil vsem strahom. Otroci samo spremem se v staršo. Še dobro, da si ti starš. Res malo stiska. Ja. Ampak dobro je. Vsi smo že na vrh. Wow, oh my gosh. Ha? Zdaj to. Kaj je lahko? Velik zahod, da ne? Ne. Piha. Imam to majico taborniku. A ja, sem res. O, oh, ti si bil res dolg časa tabornik. Ja, in kraj se raziskuj, potuje, resniči svoj san. Wow. Kada sem bila par zobarju. Fridna si bila, muhca si dobila. Ten, ja. 3, 2, 1. A je. Yeah. A veš, meni so pa prav všeč taki skriti biseri, neobludenih ribi. Ja, tako so prva danes tukaj. Ti in pa Gašper Bergant že mnogo let uspešno delata podcast na YouTubu Femiči, ja. Kjer gostita znane ljudi, ja. Znane Slovence in ta YouTube kanal je zelo uspešen, tudi jaz ga gledam, sploh takrat, ko bi rada dobila kakšna fajn izhodišča za vprašanja za moje goste, če vam biste. Ali pa da veš kaj ne, a, ja. Kaj je že bilo povedano, ali pa nočeš. No in mi je zanimiv, da v bistvu ti pa na začetku nad tem podcastom nisi bil toliko zelo navdušen. Ja, veš kaj, Gašper rabo enega kamerada in Gašper je sila smešen človek in z njim bi delal karkoli, tako sem sprejel tudi ta izziv. In pol pa gotoviš, da v bistvu te gosti, ki prihajajo, ima vsak nekaj zanimivega zapovedati, vsak nosi zgodbo, če ga znaš prav vprašati. In pol ti rata to izziv, kako iz gosta povleči čim več in kako lahko iz njega se nekaj naučiš ali pa da ti je vera inspiracija. Tako da, kot enkrat začnejo ljudje zanimati, mislim, da kle je never ending story. No. Pa tudi format ni več, ali je to Femič, ali je to po tebi zlejo, ali je to kuhajmo z nekom, whatever. Važno, ja. Da nekaj delaš zraven, pa da se pogovarjaš. Ti imaš izkušnje kot TV voditelj, ne? Ker ti si v bistvu vodil 3 oddaje, ampak a ti je boljš podcast voditi, ker si lahko malo bolj sproščen pri govoru. Ja, mislim, iz stališča tega, kam lahko gremo, mi je boljše, ker sicer jaz se pripravljam na gosta, oziroma vsaj toliko, da vem, kaj dela in da vem, kam približno bi rad šel. In to, da je Gašper zraven, ki se mi zdi, da kar dobro lomi ta algoritem, mi je iz tega stališča boljše. A pa daljši format je, ne? Eno uro se pogovarjati, človek mi je razlika, kot se pogovarjati 5 minut, ali pa da je to samo eno mašilo, ker delamo nekaj drugega. A to pa res je. Ja.
Ja, ja. Od kdaj bi rekel, da si pa postal dober v stand-up nastopih? Se mi zdi, da sem zmeraj veljal za talenta, ne? Tako, ko sem bil mlad. Mislim, veš, mogoče z njega nekaj bo, ali pa on je kul, kaže nek talent. Potencial. Ampak recimo, da prav med korono sem dojel, da moram ful delati in ko začneš ful delati... Kako se takrat nisi mogel delati? Ja, začel sem pol neko to centralo na YouTube-u sem delal, pa sem montiral, pa sem se to snemal, pa imeli smo ful nekih Zoom nastopov. In pol, ko se je malo odprlo, smo vse zagrabili, karkoli je bilo. Povpraševanje je bilo ful, mi smo tudi hodili ful delati in se mi zdi, da sam delo in ponavljanje rodi pol kakovost. Tako da jaz bi rekel, da zadnje dve leti sem kar v redu. Celo tako zelo v redu si, da te je tudi Denis Audic zdaj povabil na turnejo, kjer ste sami najboljši stand-up komiki. In ta v bistvu turneja se imenuje Ičkoti. Ja. V celi Sloveniji nastopate. Tudi jaz sem se ogledala in je bilo za crken smešan. Res, ful dober. Škaj, Bergant mi dosti preče, da mu je ful žal, da se ne piše na Ič. Ja, sam res. Ker ne more biti zraven tega projekta. Aha. Veš kaj, takrat je Denis je dobil neko povabilo, da bi nastopil za eno društvo dobrodelno in smo se vsi odzvali. In pol je, mu je bilo toliko fajn, je rekel, fantje, a bi mi naredili en velik nastop v Tivoliju? Seveda, mislim, karkoli Denis predlaga, je res smotrno biti zraven, pa veš, da bo dobro, ker res zna delati. Ja, in pol je bilo pa tisto dobro, da je rekel, fantje, a bi mi šli na turnijo narediti, ker to je bilo tako dobro. Ja, seveda, dejmo, tako da, zdaj se že pogovarjamo o Ič kot jih dve, no. Wow. Tako da sem ful vesel, da sem zraven, ker tudi tle recimo... Pa tudi ma, tako ne se splača, mislim. Mislim, delati je treba, sej, da še biti pa delo nekaj drugega, tako da jaz pravim, da če bo kriza, bom šel nazaj v gostinstvo. Meni nimam težave z delom. In recimo pri Ičkotih imamo vsi nek 20-minutni set, se reče, se pravi, imamo vsi nastop, ki je vedno isti. In je ful dobro, ker ga lahko ful izpiliš in ga ful zvadaš in spet, veš, da imamo imeli 40 ponovitev, tudi po dve na dan in kle spet lahko rasteš, ker imaš manevrski prostor za raziskovati pa za ponavljati, ne, in utrjevati. Tako da sem ful vesel, da sem lahko zraben, ja. Admir nam je en vir inspiracije in zabave, ker je, deluje čist na drugih frekvenci, kam mi vsi ostali fotri, je tako malo počasen, on kar spi. Enkrat smo ga mogli zbuditi, da je šel na odre, če ga ne bi zbudili, on bi zamudil iti na odre. A res, okay. Tukaj bo sproščen. A ti si tudi toliko sproščen ali imaš treba? Ne, kje, jaz sem cel, Mi, jaz pa Ranko sva taka, ful si podobna v tej energiji, da so pa Denis, pa Ivan sta si ful podobna, aha, bo je pa Admir, ki je... Čisto druga. Aha, ok, kako se pa pol sprostiš? In ga rukneš? Ne, v bistvu tisti dan probam kaj meditirati prej, pa na, tako diham, pa se umirjam tako zavestno, prav z možgani, da se telesno umirim. Pa ponavljam tekst v smislu upornih točk, kako bom šel čez in kako bo in probam to energijo čim bolj prenesti do ljudi. O, super. Ja. Dobar ti je šlo. Hvala le. Pa še to, ne, smeh je v bistvu tudi zdravilen, tako da mislim, da je tudi veliko dokazov, da prav s smehom lahko kaj pozdraviš, tako veš, da pridite. Sem poslušal eno oddajo o možganih in za vse stvari, ki jih razmišljamo in delamo, deluje en part možganov, en del možganov, edino pri smehu vibrira celi možgani. Wow. Ko se splača smejati. Res se splača. Ba je, da tudi, a veš, obstaja te joge smeha. Ja. In tudi kao, če se ti prisiljeno krohotaš... Ja, veš, ima se je tovarico, da smeš. A ni dobro. Pa je, da to možgani ne ločijo, a ne? Ne, in, ne in dobijo ta dražljaj in se telo sprosti, tako da smej se. Bruce Lee je rekel, ne govorite slabih stvari svojemu telesu, tudi v hecu, aha, ker telo ne loči med hecom in resnica. Tako da, če se smejemo, telo ne loči med pravim smehom in tem. Čeprav, okej, okay, je pa res, da če se pa slabo počute, dajte pa tudi to ven, ne? Pa na bistvu narobe uni ljudje, ki se skozi delajo, da se dobre volijo. Ja. Takrat, ko si jezen, pa greš v gost, pa se zdereš, ja, pa... Ja, neč tlačet. Pa poveš, kaj te muč. Ja, ne? Ti le, ja. Zdaj to jaz povedal nekaj. Dej, ja. V redu si. Okay. Kaj si rekel, da si že marskej probu delati, ne? Hmm? Ti si šel dejansko v Avstralijo, zakaj? In pa si tam, po, ne, pa ne tako, da boš tam filme snemal, pa ti si šel v Avstralijo,
pomivati posodo in peč hamburgerje. Ja, ker zakaj? Sem... Zakaj? Bi lahko tudi v Sloveniji delal. Ja, vem, sam. Veš kaj, želiš si iti nekam drugam, da malo zlomaš te algoritme, odnosov tudi. Ja. Ker če si v Sloveniji, veš, se pol ponavljaš, isti odnos imaš in starši in to. Če greš malo ja. Stran, se malo pozavi, pa imaš boljše izhodišče pol. Bolj je neoporečno, da imamo temu reči. Pa v katerih letih si šel? 22. Zgodaj. Ja. V letih, ko je Srečko Kosovel umrl, sem se jaz odločil iti po novo življenje. V Avstralijo. Ja. Pa tudi, veš, da se preizkusiš, da vidiš, koliko si sposoben preživeti. Ker v Avstraliji sem hodil brez nobenih poznanstev in tega, da vidim, ali zmorem ali ne poskrbeti zase. Ker tam dejansko je bila opcija umreti. Veš kaj, mislim, doma kle si vsi pomagamo. Pa so starši, pa so prijatelji. Nekako, če si dober človek, pa imaš dobre prijatelje, boš preživel. Ja. Ne boš imel težav, pomagali ti bojo. Jaz sem pa hotel biti sam, da vidim, koliko sem sposoben. In ja, bil sem kar anksiozen, bil sem stalno v strahu, ampak gled, pol leta sem preživel in tam sem pomival in pekel hamburger in sem bil tako, počakaj malo, pa ti bi lahko bil komik v Sloveniji. Tako da, ko sem prišel nazaj, sem bil ful bolj odločen in sem šel, vse sem dal na to, da bom komik. No. Najdu si perfektno lokacijo za meditacijo. Ja. Jaz se ti pridružujem. Škaj, ti bom razložil, kaj delam vsako jutro, ko ostanem. Tako gremo v bliži. Sem v tvoj. Se te ne bom za roko parila. Okay. Ti delaš dihalne vaje. Ja, ne zdaj. Ampak ti jih bom razložil, ko delam vsako jutro, ko vstanem, ker me to napolni z energijo in se mi pol kar da. Ker včasih vstanem v predstavah cel zdemoliran, kot da sem bil na soški fronti. In pol vzamem telefon, si dam na YouTube Wim Hofa, je tudi v slovenščini posnetek. In se začne cikl s 30 vdihi. Neprekinjeno. In ko priješ do številke 30, vdihneš močno, izdihneš in si brez kisika minuto in pol. Ja. Jaz po mojem ne zdržim tok. Jaz si lahko pol minute ali pa minuto. To se da ne trenirati. In po minuti in pol vdihneš močno in zadržiš kisik 15 sekund. Pol izdihneš in spet ponoviš ta cikl 30 vdihov, ta izdih minuto in pol brez, vdih 15 z, trikrat in pol je telo predihano, zamenja se str kisik, nov kisik, CO2 in si poln energije in pol imaš voljo za karkoli. Za ne smeti, za pomivati, za sesati in veš kaj pošto naredim? Ja. Meditiram. Ker včasih se mi da meditirati in te dihalne vaje me toliko razbudijo, da dobim motivacijo še za meditirati in po meditaciji se mi zdi pa, da možgani iz enega pudinga dobijo obliko in eno čvrstost in pol kar vem, ker včasih zjutraj ne vem, ali bi nesel smeti, ali bi se sal, ali bi šel ven, ali bi si skuhal kavo. Yeah. Popol kar vem, cuk, se mi vse zloži v glavi, to bom naredil in grem. Pa to je super. Ja, tako da. Bova zdaj mi dva probala. Bova to naredila, ja. Pa, pa. Sicer jaz sem zdržala mečken manjka minuto pa pol, mislim, da minuto 10. Ampak, oh my gosh, kakor da si imel zadev. Ja, prav, kjera svetloba in doživljanje okolice je zdaj, prav, wow. Zdaj, čaka pa še nekaj boljšega. Kaj pa? Jest greva. To! Kaj vem, da rad ješ dober. Ja. Ja. Zdaj sva pa prišla do predmeje, sam ne do predmeje z Italijo, ampak tako se reče kraju. Mi dva imava danes take kraje. Bili sva v podkraju, ja. Zdaj smo pred mejo, ja. Tako da pa bova za mejo, enkrat bova na meji, bila sva nad krajem, pod krajem, mislim, grozno. Gostila Krapež. To je ena nova gostilnica, domača, taka družinska. In tle gor, ena redkih. Ja, v bistvu jih je zelo malo na tem področju, ampak hribov je pa toliko velik, da v bistvu rabaš eno točko, da prideš nekam pojest. Pa tudi da se prespati, če je ali preveč hoje, ali preveč hrane in pijače. Ja, če bi imela pa še več časa, bi te pa peljala še do Otliškega okna tukaj bliz. To šel pa drugi sam, a prav? Bom. Ok, zdaj gremo mi dva jest. Evo, wow,
Zelo, to pa že dolgo nisem doživela. Tako so me zgojili. Zdaj pa celo gostilno za naju. Kaj boš to naročil? To je sok. In tja, no. Kakšen sok? Sok. To je, bi rekel, vajdovska pijača, no. A res? Zdaj, kako bi rekel, tu je iz 90-ih, 80-ih, ni tu samo zdravje, tu je prav vse kontra, samo ti pričara ene spomine. Aha, se pravi cukra, kakor hočeš. Ja. Zgleda Skori. Polno barvil, ampak le. Jaz obožujem te barvila. Žive, rdeče barve. Ja? Super, pa naj ti tekne. To sploh ni pijača, to so samo eji. Cool, ampak imaš rad eje. Wuuu, kar energija. E-122, sem rekel, da je puhno E-ev in med drugim je tudi E-122, lahko škodljivo vpliva na aktivnost in pozornost otrok. Tako da, če često imate otroke z motnjo pozornosti, pite pa šaretu. Njam, njam. Užiti krofi. Hvala lepa. Ta prava pavska jata. Ja, tu sem prinesel ene domače gorjanske žlikrofe, niso idrijski, so gorjanski. In tle pa ena ta prava domača vipavska jota, tako da boste res videli, kakšna mora biti. Ja, no, tako. To je zdaj pa tak napovednik, da če novo dobro ne gori. Jaz že vidim, da bo dobro. Ful tiši, dober tek. Hvala, dober tek, Lea. Dobar tek. Tudi jaz ne bom lačna. Ej, kradljiv. I? Ni dobro, dej meni. Ej, divačinski. Wow, kar razpade tukaj mehko. Oh, wow. To se je pa dolgo kuhal meso, a ne? Da je tako mehek. Ali je bolj pač fora, znaš to pripraviti ali pa ne? Zelo ste skrivnostni glede sestavin, ampak je pa ful dober. Ne vem, ali tako, mislim, začimbel, kaj so fora. V joti. Tudi ima, ni nobena taka skrivnostna. Glavne sestavine je jote. Zelje. To pa lahko googljate, ja. Ja, ne, super je, pa tudi ta klobaska je dobra, to kakšna domača od tukle, lokalcev. Ja. Dobro so naredili. Ja, lahko probam, please. Prvi jaz bi povedal, da probam. Ja, itak da lahko. A ne, taka... Ne, super je. Je okusna, moj ne. Kaj boljše? Meni je moje boljše, tako da sva dobila vsak svoje, kar mu je ni boljše. Kar mu paše. Ja. Ja. Jaz sem hotla brez glutena, tebi je pa vse. Meni je pa meso in testenina. Aja, se res, ti si enkrat rekel, da si pojedel kilo testenine. Ne, pol kile. Jaz sem rad skupi kilo pašte. In dve pice in še tira meso. Oh my gosh. Znam biti prasac. Gospod Papič, imate zelo lepo vitek. Ja. Meni se dopade ta barva in jaz ne vem, zakaj bi zaradi nekih konvencionalnih to, da moški imajo modro, ne imel tega lepega obitka. Glede na to, da si bil pri oddaji Ambienti, kjer se predstavljajo hiše, ne? Ja. A pa zdaj tako pa vsakmu, ko prideš v hišo, opaziš notranjost. Tako, le si tako kaj poseben ga opazil? Ja, ful je lesa, ker se mi dopade in spomne me na moje večno vprašanje pri ambientih. Ko nisem vedel več kaj vprašati, sem potrkal po lesu in sem rekel, je to masiva. Zunji recimo ti pa kaj pri hišah najbolj všeč? Kakšno bi imel tvojo sansko hišo? Veš, da nimam, jaz bi imel zemljanko. In to sem tudi, ja, sem snimal eno zemljanko za ambiente na Pohorju, Sveta Ana na Pohorju. In je v bistvu, da so tri stene so v zemlji in samo prvi del je narejen. Se pravi, da je tako kot en hobit hiška, veš, reče. Ja, to mi je tako zanimivo. Leja lačna, še ena runda je padla. Davek za Žano. A ja, sem res. Tako ti pa štrudel dobil. Ne se, ka? Štrudel z klobaso. Kleje ni, tako da sem prevzel jaz to kamero, evo. Kaj sem dobil? Štrudel, da mrč, seveda. In jabuke so pa stiz, a dreva to, hač. Kaj res ali me hete? Ne res. Se pravi, jel bom jabke in gledal bom jablano, iz kamer je štrudel narjen. Kaj češ lepši? Vsa čas za tu. Bravo, evo, probamo. In kakšna sladoled je? Ja, pa ni, pa ni domečno. Je pa vanilja. Ta vanilja pa ni, stupno. Vse da, ne? Imaš še malo okusov tvoje ročke, ko si primil. Ja, ja, sem mislim. Ja.
Ma mi jo všeč, se mi dopade. Bomba. Je tvoj letnik, veš? Kdo? Jakob. A, ti si pa en let mlajška jaz. Sam si se z brki zdaj postaral. A so malo bolj detektivski s temi brki? Ja, si, ja. Tako dejansko po moje ti doda 5 let. Če bi si dal dol, bi zgledal 20. Bom probil, da vidimo, kaj bo ratalo. Ja. Vse časih so imeli pa skosa, veš, brke. Ja, si. Glede na to, da si se vrgul v pesniške vode, ne, si si verjetno to upustil za imidž. Ja, da delujem bolj resen, bolj zamišljen, premišljujoča žival. Tako bi koval te besede v stihe, mar ne? Kaj si ti si hiške naredil? What? In elektriko, imaš vse. Kaj imaš povezano z bajta? Bomba, kralj mora. Vsa čast. Jo. Jaz ne bi tega zmogel. Genialno! Kako je lepo. Ful je lepo. Ja. Zdaj sva šla pa za gostilno še hiške pogledat. Kaj ni lepo? Ja. Genialno. Jo, vidiš, tukaj bi lahko dobival pesniški navdih. Ja, res lahkoto. Ti si napisal prav svojo pesniško zbirko. Ja, čeprav ni, da sem se usedel in jo spisal od začetka do konca. Kaj pa to imaš tako na lagarju te pesmi ja. Že v mladosti, ali ja, ja, dejansko, od svega 15. leta sem to pisal, pa nekam shranil, pol prepisoval, pa pol prepisal računalnik. In pol po 15. letih se usedeš in rečeš, ok, zdaj bom pa to dal v zbirko. Vsega letega enkrat konec, tako tudi tega potepa. Meni je bilo ful dobro v tvoji družbi, res je hitro minil. Hvala, enako Leo. In se veselim, da pridem še na kakšno tvojo predstavo, ki bo? Jaz bi vas povabil v slogu Krasa in Kraškega borovca ja. 12. aprila v Sežano, kamer aha. sem jaz doma in si želim, da bi bilo polno. Ja. Drugače bo pa še polno takrat, da bo in zvičkati in z fantoščino, tako da lahko poglede na internetu, da pridem v njihove kraje. Laju bo pa zelo odpihnil. Ja. Da. Vidimo v Vipavski dolini. Čau!